Pa moram reči, da sem zelo zadovoljen. Škoda, ker že prej ni G4-am prišel na tržišče. Probu sem zdaj že 2-3 leta nosim, sicer ne profesionalno, ampak igram v amaterske lige v Avstriji in nosim G4-am in je res super ščitnik, lahek, dobra zaščita, ne moti nič in še po tekmi ga lahko pereš. Tako da res je enkraten ščitnik. Prej sem v karieri nosil karbonske ščitnike, so bile isto dobre, ampak tukaj je še veliko boljš, ker kadar te žoga zadene v nogo, v karbon, se žoga odbije, tudi če si dober tehničar, ti ne pomaga, tukaj pa absorbira žogo in tako da tukaj je še boljša razlika. Drugače pa zaščita skoraj enaka, če ne boljša. Mislim, da je pa G4-am trenutno najboljši ščitnik za mene.